Ja, muzikal izgleda, da je pravzaprav dobil v Šmarju kar eno domicilno mesto. Tudi zato, ker naša dvorana je tehnično zelo dobro izpopolnjena, pa tudi sodelavec, moram reči, Borut Bevc je izjemno dober delavec na področju tehnike in z vsemi temi gledališči in pa skupinami dobro sodeluje. Dobro, to je ena stvar. Druga pa seveda, da so muzikali v slovenskem prostoru v zadnjih nekaj letih postali hit. Tako da v letošnjem letu načrtujemo, poleg tega, da smo že zaključili 10. gostovanje Cvetja v jeseni, verjetno še eno ponovitev v jeseni, da imamo 4. maja muzikal Mama Mia, v drugi polovici maja Alpsko sago in pa v jeseni nov slovenski muzikal Vesna. Pa če se še bo kjer pojavil in pa če bomo videli, da bi bilo možno ga stržiti in napolniti dvorano, ga bomo še dodali. Skratka, res leto muzikalov, glasbe, petja in pa dobrih gledaliških užitkov.